Glej, Marija, v nabiralniku spet same reklame. Interspar, Lidl, Deichmann, Wellness Center, Beauty Massage. Ti sploh mi veš dosti, če sam slovenska. To je res dobro. Kam se ta država razvija? Saj postajamo angliška kulturna kolonija, toda brez znanja angliških besed malo ne boš mogel več preživeti. In brez znanja angliščine kmalu ne boš več razumel sporeda, ki ga objavlja Slovensko narodno gledališče. Evo, Speak English, enkratna priložnost, samo pol leta lahko tudi vi postanete del globalne misli. Ne dovolite, da bi vas omejeval domači plod, z angleščino potujte povsod. In to ti vržijo nabiralnik 30 km stran od kulturne prestolnice samostojne države. Pri nas je očitno normalen, da je domovina ta zadanko, kjer neambiciozni ostanejo noter, tisti, ki pa hočejo sebe kaj narediti, te morajo iti pa v svet. Jaz kar živčna radam, grem skuhat kavo, ti pa te malo papič. Urška, Jan, valjda, da ne slišta, če te spet šundar poslušata. Jan, Urška! Ja, oči! Dej, pogledaj, kaj je. Pa povej, da imava gostjo. Ja, oči, kaj je? Nič kaj je. Ali lahko po napornem dnevu spregovorimo nekaj besed skupaj, kot družina. Kje je tvoja sestra? Ja, no, vse pride. Pa BTV, danes smo v gostjo Jane. Prihaja iz Anglije in v okviru mednarodnega projekta Erasmus Plus je prišla v Slovenijo. Naša šola je gosti, vsak ima za en popoldne in danes so na vrsti midva. Aha, lepo, da ste kaj prej povedala. Danes za večer ne bo nič posebnega, le špageti po bolonsko. Upam, da bojo vajni prijatelji počeli. A ti veš, koga so to fosili integralni folklor? Tega z mami nisem kupila v Italiji, ali pa v Avstriji, ampak v Ljubljani. In je nimaš slovenske besede. Niti v drobnem tekstu. Imaš švedsk, gršk, polsk. Po slovenska, če še tako obračaš, niti najmanjše besedice. In to ljudje kupujejo, ker jim je več do makaronov kot do materega jezika. In pa smešan, da tudi po angliški, in jaz vem zakaj, da bomo rekli, saj angleščino nam dejte, če že slovenščine moramo biti. Oči, no! V tej bajki znamo vsi skuhati makarone še z zaprtimi očmi. Pa prosim, da pred Jane začenja s temi tvojimi protiangleškimi idejami. Mladina. Tukaj gre za princip. Saj Slovenci moramo spoštovati svoj jezik. Kar me spomni. Kakšno glasbo spet prenaglas poslušate nek šundar? Ja pač, Jane predvaja v musko, kaj slovenski najstniki najraje poslušamo. Sem slišala, da imamo gostjo. Res bi lahko kaj prej povedala, pa bi za večero pripravila kakšno bolj tradicionalno slovensko jed, naprimer joto, ali pa ajdove žgance, ali pa mogoče celo prekmursko gibanico. Še sreča, da sem včeraj spekla vsaj potico, da boste lahko naši gosti ponudila nekaj pristno slovenskega. Thanks, mami, zlata si. Tudi vidva bi bila lahko bolj zlata, pa bi Jane zavrtela kakšno lepo slovensko pesem, kakor slišam, sta pa res vzgled slovenske mladine, ko jih predvaja pa hrvaško glasbo. Pa dej, no, lej, v šoli so nam naročili, naj se vedemo čim bolj naravno, da bodo gosti dobili realno sliko življenja v slovenski družini. Hey, mami, hey, oči. No, to je Jane, this is Jane. Mr. and Mrs. Slovan. Nice to meet you. Bom jaz da nice to meet you. Veselno, Jane. V svoji hiši pa že ne bom govoril. Is anything wrong? Oj, dobrodošla, Jane. A sta lahko še bolj nesramna? Nesramna. Jaz sem v svoji hiši sred Kamenka, ki svojo z možem zgradila z lastnimi rokami in tukaj ne bova govorila angliško. You have a beautiful house. I really like this painting. Is this like great? Thank you, I mean, hvala. Yes, this is great. Let's take a seat. Oh, I already been to bed. I've seen Lake Bed and the
Island. It was amazing. And I've also been to the Postojna cave. And Ljubljana. What an interesting and lively town. Ja, in včeraj in danes smo se skupaj potepali po Kamniku. Yesterday and today we went sightseeing in Kamnik and its surroundings. Oh yes, we've seen the beautiful old town center, the museum and Zappenfest, Rudolf Meister's birdhouse and his big sculpture. Oh, and yesterday we went to Velika Planina by cable car. It was an unforgettable experience. Oh, I'm glad you like it cold in the država. I mean, country. No, oče, a vidiš, tudi ostali cenijo našo domovino. V naši šoli spodbuja medkulturni dialog program, zato bomo mi naslednje leto obiskali London. Ja, in se boste tam po slovensko pogovarjali? Oj. Pa, angleščina je svetovni jezik. Logično, da tujci, ko pridejo k nam, govorijo po angleški. Kam nas bo to pripeljalo? Se vidva spomnite, kaj smo bili dogovorjeni za danes? Kaj že? Se res. Tradicionalen ogled božično-novoletne prireditve, ki jo prenašajo po televiziji. Today is traditional Christmas event in the center of Kamnik, which is going to be transmitted by television. Are you interested in watching it? Yes, of course. I can't wait. No, pa se pa kar udobno namestimo, se poslušajmo s potico in uživajmo. So, please, take a piece of potica. Drage gledalke, cenjeni gledalci, prijeten večerni pozdrav vsem z prelepega glavnega trga v Kamniku, kjer nam bodo že tradicionalno decembrski večer popestrijo osnovnošolci. Tako je, letos se nam bodo na božično-novoletni prireditvi s svojimi pevskimi, plesnimi in dramskimi točkami predstavili osnovnošolci z osnovne šole Toma Brnja. Vsem, ki ste z nami v živo na prelepo okrašenem prazničnem trgu na glavnem trgu v Kamniku ali doma pred TV sprejemniki v živo, vam želim na prelepem praznično okrašenem glavnem trgu v Kamniku ali doma pred TV sprejemniki želiva prijetno druženje z našimi najmlajšimi. Še preden pa mikrofon in prostor prepustimo nastopajočim, na oder vabim župana občine Kamnik, gospoda Marjana Šarca, za nekaj uvodnih besed. Hvala lepa za ta uvod, za besedo. Lepo pozdravljeni, dragi učenci, dragi zaposleni in seveda dragi starši. Prišel je spet december, pravimo mu veseli december, kajti to naj bi bil čas veselja, čas radosti, čas, ko pozabimo na vsakdanje skrbi. Hkrati pa je to tudi čas, ko se družina večkrat takole zbere v miru, pa čeprav ne govorijo istega jezika, ampak verjamem, da z več druženja bodo tudi v tej družini vsi spoznali, da se da sobivati. In ta decembrski čas, ki je pred nami, bomo danes na vaši šoli preživeli v družbi učenk in učencev, ki so nam, verjamem, spet pripravili lep in prisrčen program, tako kot ga znajo oni in tako kot se vedno potrudijo. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, želim vam, da bi te praznike pričakali v miru, da bi tudi preživeli mirne božične praznike. Želim vam tudi v novem letu, da bi se vam čim več želja izteklo tako, kot si sami želite in da bo leto poteklo mirno in dokaj uspešno. Hvala lepa. Hvala. Na oder vabim tudi
tudi ravnateljico, gospod Mojco Rodeš-Karjanc, da še zadnjič letos nagovori učence, starše in ostale vitalce. Lep dober večer tudi v mojem imenu. Dragi nastopajoči, čeprav so še nekje v glavnem v ozadju, spoštovani starši, kolegice in kolegi, bivši sodelavci in sodelavke in vsi, ki radi prihajate na naše prireditve. Šele sedaj sem opazila, po kakšnem velikem številu ste se odzvali na nocojšnji prireditvi, kar me seveda izjemno veseli. In pomeni ravno to, o čemer nam je ravno kar govori gospod župan, seveda njemu tudi še poseben pozdrav, skoraj sem ga izpustila, se opravičujem. In res, znašli smo se v času, ki ga imam sama najraje. V tistem pričakovanju nekih mirnih dni v decembru, ko se res družina v ožjem ali širšem smislu zbere za skupno mizo. Želim vam, da boste v teh decembrskih dneh imeli veliko takšnih trenutkov in da boste čim manj, če rečem malce pokamniško, padali na vse tele oglase, vabila v teh plakatih, tekali po trgovinah in izgubljali nepotreben čas. Preživite s svojimi otroki, z našimi učenci in vsi bomo zagotovo najbolj zadovoljni. V novem letu pa vam tudi jaz želim, da bomo še naprej sobivali tako, kot znamo, da bomo sproti reševali probleme in posledično seveda, da bomo zato srečni in zadovoljni. Hvala lepa. Ko na vrata trkajo božični prazniki, pa si poleg okrašenih mest in domov vsako leto zaželimo tudi belo pošiljko okraskov. Bel božič je res najlepše darilo, ki nam ga v teh čarobnih dneh lahko podari mati narava. V snežno idilo nas bo s pesmico Anje Štefan v tem trenutku popeljala tretješolka Eva Miklič ob spremstvu škratov in tete Zime. Anja Štefan, snežinke. Čisto, čisto tiho stopajo copatki, gazijo po snegu trije majhni škratki. Domek je še daleč, zebe jih ušesa, huda teta Zima nanje sneg potresa. Prvi se zmrduje. Sneg je huda reč. Drugi obukuje. Kje je naša pec? Tretji ne posluša, že plovi snežinke, rad bi si najlepšo spravil med spominke. Nič mu ne povejmo, da se bo stopila, da se drobno kapljo kmalu bo prelila. Naj otresa hlačke, smeje se čez breg in lovi vročice, drobni beli sneg. Snežinke so torej že priplesale na Kamniški glavni trg. V naslednjih minutah pa nam bodo zaplesali tudi četrto in petošolci, ki obiskujejo interesno dejavnost ustvarjalnih gib pod vodstvom učiteljice Andreje Žavbi-Kren. Sledimo nastop mlajšega pevskega zbora pod vodstvom zborovodkinje Nastje Grant s pesmijo Snežinke in Zimska.
tengo que decir. Cuéntame, tu despedida para mí fue dura. ¿Será que te llevo a la luna? Y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por la calle gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime que puedo ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime que puedes ser feliz. Esto no me gusta, eso no me gusta. Yo sin ti no puedo más, por eso vengo a decirte lo que siento. Estoy sufriendo la soledad. Y aunque tu padre no aprobó esta relación, yo sigo insistiendo a pedir perdón. Lo único que importa es en tu corazón. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Oh no. Te estaba buscando por la calle gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime que puedo ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime que puedes ser feliz. Esto no me gusta, eso no me gusta. Solo en tu boca yo quiero acabar todos esos besos que te quiero dar. A mí no me importa que duermas con él, porque sé que sueñas con poderme ver. Mujer, ¿qué vas a hacer? Decídete para ver si te quedas o te vas. Si no, no me busques más. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor. Vayamos hasta las 10, hasta que duelan los pies. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor. Vayamos hasta las 10, hasta que duelan los pies. Te doy el corazón y conmigo te duelen los pies. Con él te doy el corazón y conmigo te duelen los pies. Con un beso yo te haré acabar ese sufrimiento que te hace llorar. A mí no me importa que vivas con él, porque sé que mueres con poderme ver. Mujer, ¿qué vas a hacer? Decídete para ver si te quedas o te vas. Si no, no me busques más. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor. Vayamos hasta las 10, hasta que duelan los pies. Si te vas, yo también me voy. Si me das, yo también te doy mi amor. Vayamos hasta las 10, hasta
oder v naslednjih minutah prinesla Neža Zaja Kovač, ki nam bo na klavir zaigrala skladbo Viljama Giloka Dežela faraonov. Še nekaj ognjevitosti pa bomo lahko občudovali v plesnem nastopu Tanaj Moverem, Andreja Jerina in Valentina Trobevška, ki v sklopu mednarodnega projekta Erasmus Plus sodelujejo v plesnem klubu pod mentorstvom Andreje Žabik-Ren in Andreje Dolčar.
stopnji. Se strinja z menoj, Betka? Seveda, koliko skritih talentov v sebi skrivajo osnovnošolci. Nekateri so že prave plesne in pevske zvezde. Tako je. Tudi sedmošolka Ana Kutnar je stara znanka šolskih prireditev in večjih odrov v Kamniku in okolici. Ponosni smo, da nam bo s pesmijo Nekaj je v zraku tudi danes popestrila praznični večer. Na kitari jo bo spremljala Eva Lap. Hvala, Ana in Eva. Tej čudoviti melodiji pa sledi prav posebno voščilo, ki nam ga bodo predali drugošolci. Dobro prisluhnimo. Se vsem tako mudi, ko se celo novembra prižigajo praznične luči, bi vam radi sporočili, da si tudi mi želimo lepe praznike, v katerih bi se ustavil čas za vse nas za to. Starši, nikar po trgovinah ne tekajte. Za nas je čas vzemite. Raj se srca veliko krat nasmejte. In kaj dobrega pojejte. V roke dobro knjigo vzemite. S starimi starši posedite. Sosedu tla sedite. In dobrih se misli držite, ter z njimi slabo voljo prepodite. Drugemu si pomagajte, v oči si poglejte in se radi imejte!
vse skozi leži, vstajamo ga vsaj v prazničnih dneh. Vse vas gledalce vabimo, da se pridružite zadnjima pevskima točkama in zapojte skupaj s starejšim otroškim pevskim zborom. Kamničani ste ponovno dokazali, da vas tudi mraz ne odvrne od plesa in petja na prostor. Matic, si želel še kaj dodati? Ja, spomnil sem se, da se osnovnošolci za vsako leto konec decembra preden odidejo na težko pričakovane počitnice in dočakajo v bistvu svoj decembrski dobrih mož s
spomnijo tudi na državni praznik, ki sledi Božiču. Se res, skoraj bi pozabila. Mogoče kdo ve, o katerem prazniku govori Matic? O dnevu samostojnosti in enotnosti, ki ga praznujemo 26. decembra. Na ta dan leta 1990 so bili namreč objavljeni rezultati plebiscita, na katerem so se Slovenci odločili, da Slovenija postane samostojna in neodvisna država. Pa si poglejmo prispevek, kako si samostojnost oziroma nesamostojnost predstavljajo naši najmlajši. Daša. Jaz sem ti torbo, mami. A ti jo moram nujno jaz? Ja. Ja, že tako torbico pa vse. Nadej hiter, meni se mudi. Mami, daj me si svoj. A ti to oči kupo, čevlje? A? A jaz sem ti jih kupila? Ja. Aha. Meni se mudi, Dašica. V službo se mi mudi. Sled se moraš. Slegla bi se pa lahko sama, Daša, si Jaz se to pa ne stara. znam. Kako ti se ne znaš? Ne to. Vidi, Daša, že skoraj zamuješ. Greva. A si v štirki? Ja. Na, torba, Ja. lepo se meji. Ja. Se vidva po šoli, Dija. No, tukaj sva. Ja. Greš sama do šole? Ja. No, potem pa se pridno uči in se vidiva popoldne. Ja. Dio. Ja. Bravo najmlajši. Posnetek, ki spodbudi razmišljanje mladih in starih. Tako kot postopoma človek dozori od majhnega otroka, odvisnega od drugih, do samostojnega odraslega človeka, prav takšna je bila pot naše Slovenije. Imaš prav, podal si nadvse izvirno primerjavo. Ob nostalgičnih spominih zaključujemo današnje druženje s plesom in pesmijo na glavnem trgu. Hvala vsem nastopajočim za izvrstne nastope, ki so v slovenske domove nedvomno prinesli pravo praznično vzdušje. Naj vam ob koncu zaželiva le še toplo želje v prihajajočih božično-novoletnih praznikih. Naj v naših domovih zadiši po prazničnem pecilu, naj se razsvetlijo in mesta in vasi in, kar je najpomembnejše, naj se za trenutek ustavi čas za druženje z našimi najbližjimi. Hvala za pozornost in nasvidenje prihodnje leta. Brez besed. Ja, super nastopi, Jane. I believe
še naši gosti, ki je bolj všečno jezik, kultura in pa država, kakor pa naši mladini. Zdaj veste, ko bomo pa bilo, to bo pač nas zanimala njihova kultura, hrana, prazniki. Angliški prazniki pa me zanimajo. Me prav zanima, če znate našteti kakšen slovenski državnik. Seveda znava. Gregorjevo, Martinovanje, Jebanje, Pust. To niso državni prazniki. Kaj pa Halloween? Je pa Valentinovo? In kateri je že ob koncu šole? Danes so osvojitve. Se mi je zdelo, da obvladata vse te praznike, ki so nam jih potaknili Američani. Domača kobila je pa itak zmeraj bosa. In pravijo, da naj bi globalizacija pripomogla k širjenju obzorij, ampak očitno sta bilo vse slovensko že podobilo. Ja, prav, no. Pol gremo po principu izločanja. Če vzim dan enotnosti ali kitajskega, pol je verjetno polet dan državnosti. Čakaj, kdaj pa je teden proti okupatorju? Ja, vidva v šoli na ušesih se vida. Jane Dale, could you tell us something about the English bank and public holidays? Yes, of course. We celebrate Christmas Day, Boxing Day, New Year's Day, Good Friday, Easter, early May bank holidays, spring and summer bank holidays. I think these are the main ones. Zgledujte se po svojih medkulturnih frendih. Še dobro, da Jane ne razume, kakšne kozlarije kvasi tam. Veste, mogoče imate prav. V primerjavi z ostalimi sva res premalo odprta in razgledana glede svoje domovine. Še dobro, da pride kdo drugod, da nam odpre oči. Maja, imaš prav. Včeraj pa danes se mi je zdel ful čuden, da so vsi gosti na izmenjavi stalno hvala naša lepa mesta, pa gore, pa naravo, pa reke, pa hrano, pa Bog ve kaj še vse. Najprej se mi je zdel, da sami pretiravajo izolutnosti, ampak nam Slovencem se včasih vse te stvari res zdijo preveč samotne. A veš kaj, oči? Mislim, da se vsi končno strinjamo s tvojim povedarnim stavkom. We are the nation of the best location. Ali po naše, naš narod živi na najboljši zemljici. Na uvod še enkrat vabim gospo ravnateljico. Naj se ob koncu te čudovite prireditve zahvalim res iz srca vsem nastopajočim. En velik aplavz. Hvala lepa. In nekaterim, oziroma tistim našim učiteljem in učiteljicam, ki so največ pripomogli, ker vseh seveda ne bomo mogli niti našteti, ker spraviti skupaj tako obširno prireditev namreč ni mačji špeh, kot bi rekli spet po domače. Na oder vabim učiteljico, ki je prispevala glasbeni program, gospo Nastjo Grad, ki je? Nastja. Učiteljici, ki sta pripravili učence na plesni program, to sta Andreja Žavbi-Kren in Andreja Dolničar, ali Andrejina Kvadrat. In še naši najbolj vrhovni organizatorki, to sta Tjaša Spruk, Živa Blaknik. Po ozadju pa komplet naši moški ekipi, ki je nikoli
okoli ne vidimo, pa veste sami, da namarajo rož. Še en velik aplavz za vse naše fajnke. Hvala še enkrat, ki ste nas obiskali in ponovno srečno.